Tako, zdaj bomo pa mi pripravili mlečno potico in sicer bomo danes naredili prikaz mlinčne, lemberške mlinčne potice, ki se je pekla izključno samo za veliko noč. To je veliko nočna potica. Zdaj najprej bomo pripravili mlince. No, za potico, mlinčno potico potrebujemo mlince. To so mlinci vzhajani, ki se napravijo iz vzhajanega testa, prav tako kot testo za potico. Omesimo z mlekom, jajci, raztopljeno maslo ali olje, sol, vanilji, limono in naredimo dobro vzhajano testo. In sicer mi bomo danes naredili 4 mlince. Lemberška potica se pripravlja najmanj iz 3 mlincev, 5 ali 4 ali 5. To je pač odvisno od peči, bilo včasih od krušne peči, ker se je pekla mlinčna potica v krušni peči. Jaz sem zdaj tole kar pripravljala, da ne bom malo kaj ne zamudila. Tako, tukaj imamo, zdaj bom še bolj naprej povedala. Tole imamo zdaj tole moko za mlince, kvas je pristavljen bil in je že kipnalo. Zdaj bomo dodali jajce, tepene jajce in mleko. Tako malo dodali sladkorja. Evo, to je približno je kilo moke, 10-15, to bomo dali 15 dek sladkorja. Takole. Ena žlica je približno 3 deke. To smo dali 3 cela jajca in 4 rumenjake. Vesimo. Dodamo vanilji sladkor. Dodamo vanilji sladkor. Kot sem rekla, kak so dobri mlinci, kak je dobro testo, boljša bo potička. Moram pa povedati tudi, da vse povsod se ni pekla potica z vzhajanimi mlincami. Da so je delale gospodinje tudi z nevzhajanimi. Tista pa je imela od 5 do 7 mlincov, ampak nevzhajanimi. Tudi še nisem povedala, da je ta potica značilna resnično samo za naš kraj. To je Lemberg z okolico. Dodali mleko. Približno pol litra mleka. Malo ruma. Malo ruma. Limonino lupinco. Limono smo preprali v vroči vodi. Pa tudi bio soko. Včasih nismo, ne? Zdaj smo vse to pomesili in testo dobro prenesimo. Malo ga tudi sklopfamo, kot rečemo, tako da postane testo svilnato, da se lepo vse
zdaj bomo še pa testo malo premesli na deske in ga razdelili na štiri dele, na štiri mince. Takole lepo viši. Mehko. Bomo dodali še malo moke zraven. No in prej sem začela pripovedovati, da so delali potico tudi z nevzhajenimi mlinci. Zakaj? Zato, ker ta potica je zelo bogata potica in to za 50-60 let nazaj še to, oziroma še več, je to bilo ogromno denarja v tej potici. Ne? Takrat so mleko, jajce, moka, bela moka ni bila vsak dan. Ne? Jajce so spravljali in zamenjavali za druge dobrine v trgovini. Za olje, za petrolej, mogoče kjer za cigarete tudi. Ne? In ni bilo tako na voljo teh dobrin. Zato so ponekod delali iz navadnega, brez jajc mlince, ne vzhajanih. Seveda so potem namočili mlinece, potem namoči z mlekom ali mogoče z kakšnim dišavo zraven so mlinec omehčali in pa seveda sam nadel potem tudi mlinec omehča, ne? Ni potem, v potici ni trd. Takle, za enkrat. Mislim, da bo. Vredi. Zdaj bom pa, mislim se pa že. Mislim. Enake dele, da bojo že v osnovi mlinci podobni, bolj. Zdaj smo tole razdelili približno na enake dele, na štiri mlince. Zdaj pa še vsakega lepo omesimo takole v krog in bomo pustili tako, da bo približno pol ure, da bo lepo kipnili, ne? Oziroma lepo vzhajali. Jaz sem pač navajena, nečem kipim. Takole bomo to zdaj vsakega še viš. Se že kar sproti kipnejo. Zdaj, toplo po zimi moramo imeti pa toplo, ne, ker najmanj okoli 23-25 stopinj mora biti, ko delaš potico, da testo vzhaja. Takole, evo to so štiri mlinci, zdaj bomo pa nadaljevali, bomo narezali žemlje za jajčni sir, se reče temu, to je nadel. Takole testo lepo vmesimo v kroglice. Takole, zdaj pa bomo pripravili jajčni sir. Narezali bomo žemljice, čim bolj nadrobno. Prelili z mlekom, razvrkljanimi jajcami. In to spekli. Ta čas bojo vzhajali naši mlinci. Bomo spekli in bo pripravljen nadev, oziroma dodali bomo še orehe in seveda dišave in vse izboljšave za nadev. Drugače pa lahko si tudi pripravimo to mi zvečer, da se jajca, oziroma žemlje, dobro razpustijo na mleko, ker v potici ne sme biti sledu o žemljah. Ne? Zato mora biti to nadrobno narezano. Takole, zdaj bomo pa dodali narezanim žemljicam, bomo dodali jajca, stepena jajca in mleko. Takole.
premešamo in dobro, dobro premešamo. To smo tudi malo solili. Zdaj, še nismo, treba je malo soliti, ker je tule jajca pa mleko in potem, da ni to neslano, se občutite. Se občuti, če je neslano. Takole. Tole še prej bomo dali še 10 jajčk. Dovolj tekočine, da se napije, da se dobro napije in da se potem to, ko se speče, da ni pretrdo. Vse, če pa pretrdo, pa kaj dodamo, potem zraven lahko smetamo sladko kislo ali orehe še mleko. Takole, mislim, da bomo še dali malo, še malo mleka. Takole, 20 jajc smo dali, pa liter pa pa mleka, nekaj liter pa pa. Tako. Tako. To je zdaj jajčni sir in to se speče. To se zdaj eno uro speče pri temperaturi 200 stopinj, 180 do 200, ne sme se preveč zapeči. Ker potem tudi barvo dobi drugačno, ne sme pa rjaveti, lepo, da je tako zlato rumeno zapečeno. Lahko zgodi se pa včasih tudi malo bolje. V tako in zdaj tole pripravljen jajčni sir damo v pomaščen pekač. Takole, lepo poravnamo in damo v pečico, kot sem rekla že, za jebem na uro približno, na 180 do 200 stopinj. Gledali. Evo, mislim, da je že dovolj pečeno lepo zakrpino. Ni pretrdo pečeno, ni dobro, tako da približno. Moramo na destrujati. Daj. Pa moramo tole mi malo obrnati, malo je po eni strani se zapeklo. Da se bo to lepo. Takole, testo za mlince je lepo vzhajalo, zdaj pa bomo pa razvaljali in spekli. Evo, takole, lepo se valja, sem misla reči. Lepo, jaz delam še vedno mlinčno potico okroglo in to zato, ker mlinčna potica se je včasih delala na loparju, ker se je pekla v krušni peči in se je delala na loparju. In jaz imam spomin na okroglo, ker sem zraven svoje mame stala in mi pomagala in gledala, kako ona to dela in ne morem narediti drugačno kot okrogle. In tako je tudi prav, da je okroglo. Ali se danes delajo tudi kakšne druge oblike? Ja, lahko, lahko, ker tako kak je pekač, štiroglata, recimo podobno kot potratna. Zato pač ljudje zamenjujejo našo mlinčno potico s potratno. Veliko, ko hodimo po Sloveniji, od morja do prek morja. In veliko ljudi misli, da je to potratna potica, ko jo vidijo. Ampak to ni potratna, čisto drugačna je. Takole. Mlinček. Mislim, da je dovolj velike. Mlince je pač tako velike naredil, kot je bil lopar. Oziroma pa rekla sem peč, odprtina peči. In tako je bil za potico, je bil poseben lopar, ker so pekle večjo potico kot pa kruh. Tako da sta bila. In potem povedala tudi eno anekdoto, ker to je težka potica, ko jo.
narediš. Tako, in zdaj jo damo na narobe obrnjen pekač, damo ta minec. Tako je. Pa malo lepo poravnamo. Čim bolj okrogl, se potem pa na koncu vsi štiri pravzaprav poravnamo, da vidimo, da imamo enake. Takole. Ali se ti mlinci, ko so pečeni, tudi lahko obrezujejo ali ostanejo kar v take obliki? Ne, lahko jih obrežemo, ravno sem povedala, da jih obrežemo, lahko da imamo vse štiri enake. Lahko pa tudi bi naredili, lahko bi naredili tudi podolgovate mlince, ne? Tako kot je pekač. In potem, ker delamo zdaj potico v pekaču, lahko tudi štiri oglato naredimo. Ampak delajo, saj delajo, se delajo štiri oglate, delajo danes gospodine tako. Ampak jaz v glavnem vedno, tudi za doma in tudi za promocijo, z našim društvom in kamer gremo, vedno naredimo okrogla. Takole, torej prvi. Kako dolgo se peče? Kakšne temperature? Na 180, 200, kako je različno od pečice. Tako da je zlato rumen. 15 minut, recimo. 15 do 20 minut, tako da je lepo zapečen. Evo malo še, malo da bi še tole dobil barvice. Zdaj pa bomo, tole imamo pečeni jajčni sir, zdaj pa bomo pripravili nadev za potico. Tole se nam je malo ohladilo, je lepo pečeno, lepo malo, sicer bomo še dodali smetane, ker je malo, pravzaprav bomo pa videli, kot bomo dodali orehe. Tole. Malo več, da si moram kar s roko pomagati. Takole je toplo, orehe ne bomo nič poparli, ker je tole še toplo. In je čisto prav za orehe dovolj. Takole malo se je prijelo, čisto ne bomo to dolj. Stavljamo malo bomo, čeprav je to dobro. Ali se ta masa kaj prepasira ali ostane kar v take obliki? Ne, zdaj le bomo lepo zmešali, da se bo čim manjše delce skuhlo, bomo jo lepo dobili čisto narazen. Malo bomo še dodali smetane ali mleka, da bo čisto gladka, mora biti na smeni, ker biti ostanko teh žemlj in kruha oziroma jajce mora zgledati kot čisto orehov nadev. Zdaj pa je pripravljeno, da naredimo nadev za potico. Zdaj smo tu jajčni sir pripravili, zdaj pa bomo dodali 1 kilo orehov. Takole. Takole. In jih dodali smetano. Sladko smetano. Morda lahko na koncu tudi dodamo malo kisle. Dodamo še smetano. To je zdaj dobro. Ovo pa dobro, pa je pol litra smetane. Mislim, da je dovolj. Kole. Mešamo. Zdaj pa po okusu sladkamo. Dodamo sladkor. Sicer mislim, da je 20 dek, da sigurno pride, ker to je le veliko. Takole. Dodamo tudi limonino lupinico. Sem
prej že povedala, da sem jo prala v vroči vodi, jaz sem jo pustila, nisem jo kuhala, ampak nekaj časa sem jo pustila v vroči vodi, ker je kao bio, ampak vse eno. Takole. Sedaj pa damo. Cepat. Mlete klinčke. Vanilji sladkor. Tole je kar veliko. Bomo dali 4-5 vanilji sladkor. Rum. Tudi rum ne pozabimo. Evo. Takole. In zdaj dobro premešamo. Takole. Ne sme biti pretrd, niti premehak, da lahko potico na skup spravimo, se reče temu, oziroma ker to zidamo, da je začne zida. Ampak bomo še morali dodati, vidim, bomo še dodali smetane ali malo mleka, lahko tudi malo mleka dodamo. Lepo. Ali je mleko lahko hladno ali mora biti toplo? Ne, mleko je lahko hladno. Tudi smetana je bila hladna. Tudi jajčni sir se je že ohladil. Malo je bil mlačen, malo za orehe, drugače pa. Jaz mleka ne grejem za orehe. Polijem jih z hladnim mlekom oziroma smetano. Če nimam smetane za mleko, nikoli pa ne za vroče. Ker pravijo, da ravno to povzroča nam to zgago. Zgago v grlu, ja, ti poparjeni orehe, ker pri poparjanju, ko jih poparimo, ne, vemo, da imam orek eterično olje in takrat spusti tisto olje in to bo je nič ni dobro za naš želodec. To smo zdaj pripravili testo za avbo, ki smo dodala vodo v mesto ali kakšno trdo maščobo. Takole. Tudi spodaj kaj potrosite, s kako moko? Potrosili z moko, ja. Čisto zares pride potica. Samo zdaj pa to še damo na pekač, ne? No, zdaj pa to spravi. To vse testo je v redu. Evo. Evo ga. To popravimo lepo. Evo. Ops. Tudi v redu je vse. Takole. In začnemo. Potico v kup davati, smo rekli, ne? Prvo, da vidim, bom probala, kak se mi njim cedilek, takole, takole. Ker najprej namažemo. Spodaj, lepo napotičimo. Naj bi bilo nekje, tak me je učila moja mama, kak je debeli mlinec, tak naj bi bil debel nadel. Mogoče mi bo uspelo. Tak, da je potem tudi zna izgled potica lepa, ko jo prerežamo. No, bom pa povedala, zdaj prej sem začela na začetku, da je ta potica, to sem povedala že, da je to veliko nočna potica in da je res značilna samo za
naše kraje tukaj na, na strani, na sončni strani Bovča, rečejo. In to prav, prav mali, mali, malo območje, seveda v Lembergu, Lemberg z okolico, malo, malo proti Pečici, Gabernik, no v Gaberniku jo delajo tudi z ne, so jo delali iz ne vzhajanih mlincov. Potem pa, recimo tu gor proti Kristan Vrhu, čez Rodne v Rogaško Slatino. In tu seveda so tudi delali drugačno. Eno ali dva mlinca, jajč z, tudi pisana je bila podobna potratni, jajčni sir. Nadel je bil jajčni sir, samo jajčni sir in pa skuta. Ali samo jajčni sir in orehov nadel. Tak, in dva mlinca. Ne, kar pri nas je pa, saj sem povedala, že najmanj trije, štiri ali pet je pa čisto normalno. Ne? Tako, zdaj smo dali malo drobtin. Položimo prvi mlinec. Rozin. Rozinec smo dali? Ja. Ne drobtin, ampak rozin. Rozin. Ja. A, sem rekla drobtine? Rozin. Rozine. Takole, položimo prvi mlinc in ga bomo malo ga bomo navlažili za rumovo vodo, kljub temu, da je čisto svež, da je mehak, kljub temu ga bomo navlažili za rumovo vodo in tako delamo do konca. In rumovo vodo pa pripravimo tako, da... Ja, dali smo vodo, eno žlico sladkorja in malo ruma, recimo, in to deci vode. Tako, to je za štiri bo dovolj. Ni, ne premočni rum, ne sami rum, ne možno, v tem bi bilo preveč ruma. Treba. In to je hladna voda. Ja, to je hladna. Dobro. Navlažimo po občutku. Ja, tako, tako da mislimo, da je. Takole zopet nanesemo na del. To si ga tudi moramo skontrolirati, tako da bomo imeli za petkrat za namazati. Ne? Spodne vedno. Že, da smo tak se določili, da bo dovolj. Takole. Sem rekla, že je lepo, da je enakomerno porazdeljeno na del in pa kak je mlinec debel, tako, tako da ne bi bil namaz. To. Aha, prej sem pripovedovala o potici mlinčni. Ja, to, da mali krog okrog Lemberga. Pravzaprav, čez bod v Poljčanah potice te sploh ne poznajo. Ne? To je res zelo zanimivo. Ne? Vem, imamo mi tam sorodstvo tudi, stric iz Lemberga izhaja, recimo žena tudi iz okolice Lemberga in nikoli niso pekli mlinčne potice. Vedno so jo jedli samo pri nas za praznike. In to je res. Moram še enkrat povdariti, da je to res veliko nočna potica, ki naj bi se delala samo za veliko noč. Že zato, ker je zelo bogata, mislim, da sem že prej povedala, včasih ni bilo dovolj jajc in tega vsega. In je tudi precej draga. Ne? In pa tudi, ni dobro v poletnem času ali v... Najboljša je za zimski čas, ker je pač tudi vse v tem nadevu takšno, da se mora paziti, da ne bi se kaj zgodilo. Lahko se, ker so notri jajca, mleko, smetana. Težko prebavljajo. Ja, ampak če ni na hladnem, lahko zavre potica. Evo, to je pa zdaj četrti. Kako si lahko predstavljate, kak je velika potica, to če še je
lahko vaga 10, včasih je vagala 10 do 15 kg na takšna velika potica na loparju narejena in bom povedala eno anekdoto, ena stara teta naša iz Lemberga, je vedno za veliki petek se ta potica prišla k nam domov in je vprašala, je ali bo Pepek jutri doma, da bom jaz potico delala, da mi bo potico dal v peč, ne? To je bil moj oče Pepek in to še danes vem, kak je on mogel, ker je bila teta bolj mala, bila pa to sploh ni mogla zdignati tisto potico, ko je naredila pa dala v peč in pol, ko je bila pečena, je pa tudi jo ven vzel, se reče temu. Tako, zdaj pa je to zadnja plast potice. In zdaj moramo celo lepo oblečiti. Zdaj vidite, to se lepo okolno okolje moramo lepo Premazati, ja. Takole. Pete se reče, križ Božji, te pa gremo potičko vkopavati. Evo, jo, dosti bo potička, mora biti zložena na rožo. Pazimo lepo. Evo. In zdaj je tak, potica se lahko pokrije cela, ali pa ne. Odvisno je, včasih je odvisno tudi od testa, koliko je testa, če je premalo, je na vrhu odprta, lahko pa je tudi pokrita. In naša bo pokrita. Lepo jo pritisnemo in stisnemo, da ne odstopi. Tak. Upamo, da ne bo. Tudi se dolj ne vsede. Jo je pred pečenjem potrebno tudi kaj prepikati z vilico. Ja, tej močno jo bomo prepikali. Močno jo bomo napikali. Tako. Prepikamo jo, da ne... Ker vse ena tudi rada odstopi ali poče, ali se bo testo gre na pečici zopet kipne, gre na razen in je, če nima zraka, da gre zrak ven, rada odstopi. Zdaj jo pa jaz vse eno še rada namažem oziroma prepikam za vilico, ker tako jo je moja mama in me to spominja na njo. Tako kot neki okras na potici. Ona je to vedno tako naredila. Vredno je bila tudi tako naučena od svoje mame. In jaz tako nadaljujem. Koliko časa jo pustite vzhajati pred njo, da ste... Nič, zdaj pa potica ne vzhaja. Zdaj gre pa potica takoj v pečico. Za uro 15, kako pač imate pečico.